Ampak hvala Bogu, veste, sem hvaležen za to, ne da bi se s tem hvalil,
Ker vem, da vsakomu se lahko zgodi, da zapade v to smer. Tudi duhovniki so bili in še se najde to, ki se je zapil. Pa je čisto fajn človek, pa nič hudega ni hodil s tem. Pa je prišel v družbo, pa se je pač to zgodilo. Tako da noben ni imun na to. Sem pa veliko krat hvaležen, da hvala Bogu, sem nekje imam eno tako sorto narave, da ne prenesem jaz tega veliko. Imam rad kako zare iz dobrega vina, se mi ga tudi tam tudi izlušna, ampak če bi zdaj le hodil z vami biti, jaz zelo veliko ne bi mogel spiti. Tako da to je po eni strani sreča. Ker če pa imaš to skušnjavo, si pa da človek predstavlja, da ni enostavno reči ne bom. In jaz bi vas tudi v tem smislu nagovoril, ker smo tudi med prošnjami tudi volili za tiste, ki imajo težave z alkoholom, pa seveda posledni za tisti njihovi svojci, ki trpijo zaradi alkoholizma. To pa potem, veste, niso več smešne stvari. Da bi, če poznate koga, mogoče komu tudi pomagali pri tebi. Bodimo iskreni, da znamo včasih biti zlobni. Vemo, da ima nekdo problem in se še potrudi, da reče ne. Pa ga še nalašč pritiskam, pa mu še včasih dokaj podtakne, da bi ja nekako, da bi se ga nabil in se mu potem smejil. To je pa grdo, veste. To je pa grše kot to, da je nekdo pijan. In se mi zdi pošteno, če imaš prijatelja, če ti je res prijatelj, veste, tudi k meni je že vzpešče prišel do nečisto trezni. Pa sem imel tam pijačo, pa mu je nisem dal. Se rekel, lahko mi zamerite, ko boste drugič prišel, pa boste žejen, če bo šlo za to nobenega problema. Zdaj bom pa nevam, pa če mi zameril, se ne sekiram. Skratka, hočem reči, mejmo se radi med seboj. In ko ponudiš ti sosedi pozarc vino, da za to ponudiš, ker pa imaš rad. Če greš pa nekomu ponujati za to, ker veš, da bomo potem za to še slabši. In potem morda celo smeš, da je prišel domov, doma mogoče vse razbil, tebi se še v to smešno zdi, potem se pa jaz sprašam, kdo je to slabši. Ali on tam, ki je razbijal, ali ti, ki si ga še malo temu pripravil. Tako da veste, te stvari pa potem res niso več smešne. Vse je tudi smešno, če imaš prijatelja, pa če si je dvakrat na leto malo pod gasom, pa te malo sem pa telo osik ugreš, pa se sam sem smeš. To je smešno. Ko gre pa za kakaj malo drugačne zgodbe, pa ni več smešno. In marsikdo si želi, da se marsikdo tega ne bi zgodilo, še posebej, kadar so potem tu žrtve, kadar tu ljudje na cesta pomirajo in podobne stvari zaradi teh zadeve. Potem se ne mogli lepo vabljeni tudi k sveti Heleni, če boste pa kje druge tudi še kaj praznovali ali kje pri sorodniki, pa kjerkoli še goste, jaz vam v vsakem primeru želim lepo nedeljo. Gospod z vami, lahko kar sedite, lahko sedite. Nebeški Oče, ki je z neizmerno ljubeznijo ustvaril svet in ljudi, naj vas napolni svojim veseljem. Amen. Jezus Kristus, ki je iz ljubezni do nas umrl na križu, naj vas spodbuja k ljubezni do Boga in bližnjega. Sveti Duh, Bog ljubezni, naj vas utrdi v medsebojne povezanosti. Vse to naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Slavimo Gospoda. Hvala lepa, da ste me poslušali. Lejte, zdaj so mene postavili pred dilemo. Ne, to je zdaj politika. Teči po meni. Da bo jaz tako malo naredil, ne, da bo malo tega zemljil, da ne bo kdo rekel, da si na kjero stran, tako, ne, da ne bo problemov. Jaz ne bom proti nobenem nič, ne, da ne nič od mene. Lepo vam nazdravim, zdaj, če bi se to kaj dalj dotočil, ne, bi bo...